Komorni studio. Komorni studio. Spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, lepo pozdravljeni ob poslušanju 12. koncerta v Komornem studiu. Izvedla ga bo tolkavka Petra Vidmar, izjemna glasbenica mlajše generacije, ki je redna članica in solistka Simfoničnega orkestra Radiotelevizije Slovenija ter profesorica, docentka za tolkala na Ljubljanski akademiji za glasbo. Petra Vidmar se je učila igranja klavirja s 5 leti pri profesorici Jožici Prus na glasbeni šoli Marjana Kozine v Novem mestu. Glasbeno izobraževanje je tam nadaljevala na tolkalih pri profesorju Miru Tomšiču, nato pa na srednji glasbeni šoli v Ljubljani pri profesorju Jerneju Šurpku. Na Akademiji za glasbo v Ljubljani je študirala tolkala pri profesorju Borisu Šurpku in kot študentka prejela 3 Prešernove nagrade. Junija 2012 je diplomirala s posebno pohvalo za odličnost in z diplomskim koncertom napolnila veliko dvorano Kulturnega centra Janeza Trdine v Novem mestu. Tolkavka Petra Vidmar se je udeležila tudi številnih seminarjev in poletnih šol pri svetovno priznanih tolkavcih, kot so Nebojša Jovan Živković, Ivana Bilić, Katažina Micka, Eriko Dajmo, Erik Sami, Svet Stojanov, Rainer Remer, Raymond Curfis in Giovanni Caruso. Že kot študentka je igrala v Simfoničnem orkestru Radiotelevizije Slovenija, kjer je od septembra 2015 redna članica in solistka orkestra. Izvajalsko sodeluje tudi z drugimi orkestri, komorno pa v duu Xilokorda s kitaristom in lutnjarjem Izidorjem Erasmom Grafenauerjem in v kvartetu tolkavcev Tetrakis, ter tudi z drugimi odličnimi slovenskimi glasbeniki. Tolkavka Petra Vidmar je po zelo uspešno končanem študiju na Ljubljanski akademiji za glasbo najprej postala asistentka na oddelku za tolkala. Danes pa je tam profesorica, docentka za tolkala. Petra Vidmar je tudi navdušena izvajalka sodobne glasbe. Že v času študija in pozneje je prvič izvedla vrsto sklad slovenskih skladateljev, kot so Leon Firšt, Istok Kocen, Alenija Pivko-Knežević, Matija Marčina, Ernest Miklič, Marjan Peternel, Uroš Rojko, Anže Rozman in Vito Žuraj. Tolkavka Petra Vidmar bo izvedla nocojšnji koncert na marimbi, melodičnem tolkalu, ki očara poslušalce z bogato paleto barvnih in dinamičnih odtenkov. Poslušali bomo pester izbor glasbe za marimbo, 6 skladb, nastalih v drugi polovici 20. stoletja in v 21. stoletju, ki so jih za marimbo napisali Keiko Abe, Marjan Peternel, Walter Mertens, Erik Sami po skladbi Sergeja Prokofjeva, Pol Lenski in Nebojša Jovan Živković. Po izvedenem koncertu pa poslušajte še pogovor z umetnico. Petra Vidmar bo začela svoj koncertni nastop z izvedbo skladbe Dream of the Cherry Blossom, sanje o češnjevih cvetovih, mednarodno priznane japonske skladateljice in tolkavke na marimbi Keiko Abe, rojene leta 1937. Klavir se je začela učiti pri 5 letih, z marimbo se je seznanila leta 1950, 10 let pozneje pa je študirala na univerzi Gakugei v Tokiju, kjer je diplomirala iz klavirja, tolkal in kompozicije. Po letu 1962 se je povsem posvetila izvajanju sodobne resne glasbe. Veliko sodobnih skladateljev je posvetilo svoja dela Keiko Abe, ki je zaslovela kot virtuozna in prefinjena izvajalka na marimbi. Bila je tudi dolgoletna profesorica za marimbo na glasbenem konservatoriju Toho v Tokiju. Izvedla je več kot 800 solističnih koncertov in več 100 koncertov z orkestri po svetu, prav tako je vodila mojstrske tečaje na več kot 80 uglednih glasbenih akademijah po svetu. Keiko Abe je bila članica in solistka Simfoničnega orkestra Japonske radiotelevizije.
Junija 2005 je obiskala Ljubljano in takrat je solistično nastopila v studiu 14 Radija Slovenija. Skozi svojo dolgoletno profesionalno glasbeno pot je veliko prispevala k širitvi izvajalskih možnosti marimbe ter k razvoju in izoblikovanju koncertne marimbe. Sama je napisala več kot 70 skladb za marimbo, ki so postale standardna dela za to tolkalo, naročila in prvič izvedla pa je okrog 182 novih skladb. Tolkalka Petra Vidmar nam bo predstavila skladbo Sanje o češnjevih cvetovih, ki temelji na improvizaciji na teme japonske ljudske pesmi Sakura Sakura. Skladateljica je skladbo z domišljijskim pristopom oblikovala kot neprekinjeno padanje češnjevih cvetov. V fragmentih je obdelala temo ljudske pesmi, ki vsakič jasno zazveni. Osrednji ton v skladbi je E, okrog katerega se skladba razvije, tolkalka igra ton E, z izjemo dveh taktov v enakem tempu skozi vso skladbo. Thank you.
Tokavka Petra Vidmar je kot prvo skladbo zaigrala Sanje o češnjevih cvetovih sodobne japonske skladateljice in marimbistke Keiko Abe. V koncertni spored je uvrstila tudi skladbo slovenskega skladatelja mlajše generacije Marjana Peternela. Pianist, skladatelj in aranžer Marjan Peternel, ki se je rodil leta 1986, ustvarja in muzicira v Sloveniji in na tujem. Glasbeno pot je začel z učenjem klavirja pri 7 letih na glasbeni šoli Škofja Loka, nato na srednji šoli, glasbeni in baletni šoli v Ljubljani pri profesorici Maji Faganel. Študij klavirja je nadaljeval na Akademiji za glasbo v Ljubljani pri profesorju Hinku Hasu, kompozicijo pa je študiral pri profesorju Urošu Rojku. V duu s pianistko Tjašo Šketako je leta 2007 prejel 2 posebni nagradi za natekmovanje komornih skupin Primoža Ramovša ter leta 2008 prvo nagrado in zlato plaketo na tekmovanju Temsik v kategoriji klavirskega dua. Za svojo koncertno dejavnost v tem duhu pa je prejel tudi Prešernovo nagrado Akademije za glasbo. Marjan Peternel je ustvarjal glasbo za več gledaliških predstav in državnih proslav, redno nastopa v komornih zasedbah in kot solist s slovenskimi in tujimi orkestri, doma in v tujini se uveljavlja tudi kot baletni korepetitor. O skladbi Pod gladino, ki jo je napisal za tolkavko Petro Vidmar, je zapisal, da lahko naslov razumemo dobesedno podvodno gladino ali tudi pod površjem naše zunanjosti in dojemanja tako drugih ljudi kot samega sebe. Površina morja pod sabo skriva neskončna čudesa, lesket in igro svetlobe pod površino, lepote koralnih grebenov in živalsko raznovrstnost, kot tudi neodkrite skrivnosti v globinah, nam bolj nepoznane kot površina lune. Prav tako pa tudi človek v sebi skriva in odkriva plasti teme, svetlobe in neizčrpno življenjsko energijo. Skladba tako poskuša povzeti različne aspekte dogajanja pod površjem, tako svetlobo in življenje, kot tudi temo in tesnovo. Tako poetično in iskreno je skladatelj Marjan Peternel predstavil svojo skladbo Pod gladino, ki jo bo zaigrala tolkavka Petra Vidmar na marimbi in še 3 tolkalih. Na kompletu 5 lesenih blokov, kovinskih visečih palčkah in čineli. Thank you.
Poslušali smo skladbo Pod gladino Marjana Peternela, ki jo je zaigrala Petra Vidmar na marimbi, lesenih blokih, kovinskih, visečih palčkah in čineli. Tretji sodobni skladatelj in tolkalec prihaja iz Belgije. To je Walter Mertens, ki se je rodil leta 1965. Glasbo je študiral najprej na glasbeni akademiji v belgijskem Molu, nato na Kraljevem glasbenem konservatoriju v Antwerpnu, kjer je bil njegov profesor Louis Coberg. Za svoje igranje pa je prejel prvo nagrado za tolkala. Na inštitutu Lemens v Levnu je pri profesorju Liu Audericu prejel diplomo visoke študijske stopnje, nato je pri istem profesorju končal še magisterski študij na Kraljevem glasbenem konservatoriju v Antwerpnu. Walter Mertens poučuje tolkala, igro tolkalnega in tudi instrumentalnega ansambla, hkrati je koordinator na Akademiji za glasbo v mestu Schoten. Pogosto vodi glasbene delavnice in sodeluje v žirijah na glasbenih tekmovanjih za soliste in komorne ansamble. Sodeloval je tudi kot žirant na slovenskem tekmovanju Temsik, kjer je prejel nagrado za svojo skladbo. Mertens skupaj še tremi profesionalnimi tolkavci igra v skupini 4PK, štirje perkusionisti in izvaja svoje avtorske skladbe doma in v tujini. Kot skladatelj se osredotoča na metode poučevanja in na skladbe za solistično tolkalo, za tolkalni duo in ansambel ter za simfonični orkester. Tolkalec in skladatelj Walter Mertens je 26. aprila letos dokončal skladbo Changing the Lines, spreminjanje linij, v kateri je oblikoval široko zasnovano melodijo z več ponovitvami in variacijami. Ostale dopolnjujoče note so v funkciji zvočne napetosti in harmonije. Pri tem pa skladatelj dobro načrtuje časovno dogajanje ter upošteva ravnovesje med napetostjo in sprostitvijo z izraznostjo skladbe. Po glavni temi se pojavi odsek z več rubata, glasbeni tok postane bolj virtuozen.
V počasnem odseku pa prideta v ospredje čudovito topel zvok marimbe ter kompleksna in kar orkestrsko polna harmonija. Skladatelj Mertens je v skladbi Changing the Lines, spreminjanje linij, vključil različne sodobne tehnike igranja na marimbo, da z njimi razvije različne glasbene teme do melodičnega sola. Kot je sporočil tolkavki Petri Vidmar, po njegovem vedenju skladba še ni bila izvedena. Tako jo zdaj poslušajmo premierno na marimbi v izvedbi Petre Vidmar. Thank you.
V izvedbi tolkavke Petre Vidmar smo poslušali novo skladbo Changing the Lines, spreminjanje linij, belgijskega skladatelja Walterja Mertensa. Skladbe, ki nam jih nocoj na radijskem koncertu v komornem studiu predstavlja tolkavka Petra Vidmar, so vse izvirna avtorska dela, razen naslednje skladbe, ki se ji posvetimo zdaj. Poslušali bomo priredbo odlomkov iz znamenite baletne glasbe Romeo in Julija opus 64 ruskega skladatelja Sergeja Prokofjeva, ki jo je napisal francoski skladatelj in tolkalec Erik Samy, rojen leta 1968. Samy se je začel glasbeno izobraževati na klavirju, nato pa je obiskoval tolkalne tečaje pri Mišelu Ventilaju na Narodnem regionalnem konservatoriju v Toulouse. Potem, ko je leta 1989 prejel prvo nagrado kot študent Françoisa Dupina in Georgesa Van Guchta, je Erik Samy postal prvi tolkalec v orkestru opere v Lyonu. V letu 1995, ko je prejel prvo državno nagrado New Yorka za marimbo, je izvedel tudi koncertno turnejo in vodil mojsterske tečaje v Združenih državah Amerike, po Evropi in Aziji. Erik Samy je začel poučevati marimbo leta 1995 v Toulouse, hkrati pa tudi na Narodnem regionalnem konservatoriju v Parizu in na Kraljevi akademiji za glasbo v Londonu in Glasgowu. V istem obdobju je postal prvi tolkalec Orkestre de Paris. Od leta 1994 je napisal številne skladbe za solistično marimbo, solo in za ansamble z marimbo. Leta 2005 je med drugim izdal zgoščenko del za marimbo solo z naslovom For Mallet Ballet, skladbo Ples vitezov, ki jo je priredil iz odseka Prokofjevega baleta Romeo in Julija. Sergej Prokofjev je ob koncu leta 1934 dobil naročilo gledališča Kirov iz Sankt Peterburga, naj napiše ruski tradicionalni balet. Začel je intenzivno skladati in je celotni balet dokončal v 6 mesecih. Skladatelj Erik Samy je iz baleta izbral 2 kontrastna odseka. Obad, jutranjo ljubezensko pesem, ki je namenjena izvedbi 2 mandolin in orkestra. Ta igra v razponu visokih tonov. In Dance of the Knights, ples vitezov. Prokofjev je v kontrastni orkestrski teksturi vključil inventivno melodijo, ki poudarja moč glasbe in hkrati njeno nežnost. Skladbo Dance of the Knights, ples vitezov iz baleta Romeo in Julija, opus 64, Sergeja Prokofjeva v priredbi Erika Samyja bo na marimbi zaigrala Petra Vidmar. Thank you.
Tako je v izvedbi tolkavke Petre Vidmar zmenil ples vitezov iz baleta Romeo in Julija opus 64 Sergeja Prokofjeva v priredbi Erika Samija. Kot naslednjo skladbo bomo poslušali drugi stavek iz dela Three Moves for Marimba, trije koraki za marimbo, ki jo je leta 1998 ustvaril ameriški skladatelj Paul Lenski. Rodil se je leta 1944 v New Yorku. Glasbo je študiral na Kraljevem koledžu mestne univerze v New Yorku in na univerzi Princeton v New Jerseyju, kjer sta bila njegova profesorja George Pearl in Milton Babbitt. Na tej univerzi je tudi doktoriral in nato poučeval do leta 2014. Polenski se je že v sredini 60-ih let 20. stoletja posvetil eksperimentiranju z računalniki za zvočno sintezo in vse do leta 2004 ustvarjal elektroakustično glasbo, predvsem zvoki iz realnega življenja. Skladatelj pa se od leta 2004 osredotoča na pisanje instrumentalnih skladb brez elektronskih elementov. Pogosto piše tudi za različna tolkala. Skladba Three Moves for Marimba, trije koraki za marimbo, je ena izvajalsko najzahtevnejših skladb za solistično marimbo, ki je hkrati zelo dostopna za poslušalce. Poslušali bomo drugi stavek, Turn, obrat, ki je zasnovan bolj konservativno, z radoživim ritmičnim ostinatom, ki ustraja in se širi skozi ves stavek. Na marimbi ga bo zaigrala Petra Vidmar. Thank you.
Slišali smo stavek Turn, obrat iz treh korakov za marimbo ameriškega skladatelja Paula Lenskyja, ki ga je zaigrala tolkavka Petra Vidmar. Šesta in zadnja skladba v koncertnem sporedu tolkavke Petre Vidmar bo rapsodična skladba srbskega skladatelja Nebojše Jovana Živkovića, ki je priznan kot eden najboljših skladateljev glasbe za tolkala in vrhunski solist na marimbi in drugih tolkalih. Poleg solističnega igranja je tudi profesor za tolkala na Dunajski mestni univerzi za glasbo in umetnosti ter na Univerzi v Novem Sadu. Nebojša Jovan Živković je končal magistrski študij kompozicije, glasbene teorije in tolkal na glasbenih akademijah v Mannheimu in Stuttgartu. Nastopa kot solist in izvaja predvsem svoje koncerte za marimbo, ki jih izvaja z orkestri, kot so Filharmonični orkestri Stuttgarta, Minhenski simfonični orkester, Avstrijski komorni orkester, Radijski simfonični orkester iz Hanovra, Beograjska filharmonija, Filharmonični orkester iz Finskega Turkuja, Litovski državni simfonični orkester in drugi orkestri po Evropi in tudi drugod po svetu. Živković pogosto koncertira solistično v številnih državah, od Združenih držav Amerike do Rusije in Japonske. Poslušali bomo rapsodično skladbo Ilijaš, pomestec v Bosni, ki jo je Nebojša Jovan Živković ustvaril leta 1996. V njej je mogoče slišati jasne asociacije na ljudske teme glasbe z Balkana, pa tudi mešane ritme in tonske lestvice, ki imajo še starejši izvor z vzhoda. Skladatelj v predgovoru k skladbi omenja nenavadno tehniko igranja marimbe, ki proizvaja zvoke, podobne tistim, kot jih je na velikem klavirju izvabljal virtuoz Franz Liszt. V srednjem delu skladbe so vključeni značilni vzorci igranja na marimbo, ki jo imajo različne lihe, taktne mere in melodijo v oktavah. Te se izvajajo z desno roko. V sklepnem delu se ponovi varirani prvi del skladbe, ki v duru popelje poslušalce v svetlejše občutje. Nato pa se razpoloženje v skladbi znova prelije v melanholijo in izveni v tišini. Thank you.
Tokavka Petra Vidmar je na marimbi izvedla skladbo Iljaš Nebojše Jovana Živkoviča in tako sklenila svoj solistični recital tukaj v studiu 13. Spoštovani poslušalke in poslušalci, tako je izvenel prenos 12. radijskega koncerta v komornem studiu. V nadaljevanju oddaje boste lahko poslušali pogovor urednice oddaje Tjaše Krajnc s tokavko Petro Vidmar in prisluhnili skladbam v njeni izvedbi s simponičnim orkestrom Radio Televizije Slovenija in v duu Ksilokorda. Za pozornost v prenosu se vam zahvaljujemo glasbena producentka Janja Velkavrh, mojster zvoka Mitja Krže, asistent zvoka Gašper Vodlan in oblikovalec videoprenosa koncerta Matjaž Šercelj. Koordinacija Grega Peterka, svetovalka v izvedbi prenosa je bila glasbena urednica Tina Ogrin. Prenos sva povezovala napovedovalca Eva Longika Marušič in Bernard Stramič. Komorni studio.